samo za oplet, zele, vmes smo najdeli še dva pegasta badla, nič je za pobrat. Zele nismo nič pel zdaj 3 mesece, je zelo velik plevel tak. In ko je splevel, potegneš ven, se zemlja zrhla in daš potem nazaj za zastirko. In nismo nič zalivali, kljub tej suši, ki je bila 37 stopin. Tam le dol imamo pa zaplet, pa Nada bo pomagala. Juhu. Pa bomo pa fižol zraven zelje noter dan zdal, kjer je dobri sosed. Pogremo pa na plažo. Juhu.